Kot pravi družinska zdravnica Jana Mrvar, so e-bolniški list začeli poskusno uvajati s 1. januarjem. Zdaj pacijent po novem ne bo dobil v roke, moral se bo pa isto naročiti pri svojemu zdravniku, ker zdravnik bo še vedno ocenil, ali gre lahko v službo ali ne. Dejansko se ta razmerje ne spremeni. Bolnik, nadaljuje Mrvarjeva, ne more prek telefona sporočiti osebnemu zdravniku. Zdaj sem pa zdrav, zdaj prišel jaz delat, ali pa ne počutim se dobro, vi mi kar pošljite bolniški list v službo, jaz bi ostal še doma. Vedno, a ne, mora zdravnik na podlagi pregleda oceniti. V čem je potem smisel uvedbe ebola? Mrvarjeva pravi, da v manj papirologije, ne bo pa zdravnik zato manj obremenjen. Prej nasprotno meni, saj bo več vnašanja podatkov. Bolnika pregledajo takrat, ko ocenijo, da je klinični pregled potreben. Ampak ugotovili smo, da se v dosti primerih je dogajalo, da niti ni bil klinični pregled potreben, ampak je dejansko pacient prišel v ambulanto samo zaradi tega, da je prevzel fizični bolniški list. Kako bo novi sistem deloval, za zdaj ni jasno, saj še nimamo uporabniške izkušnje. Moraš videti, se pogovoriti z zdravnikom, ne, kakšne težave imaš, kaj te po moje, ali je že končano, ali je zaključeno, ali ni zaključeno, po moje to malo prehitro. No. Po eni strani za zaposlene je to bolj enostavno in bolj lušno, ne, ker pač boš recimo šel samo iskati oziroma bo delodajalec, bo dobil bolniško. Po drugi strani, če se pa stvari zapletejo, pa da boš mogel zaradi tega je trikrat zdravnikov, pa pol se tam ukvarjati. Pa... Ne vem, se kakor bodo odločili, tako bo, ne. Kaj pa za vas to pomeni? Ja, nič dobrega. Na zavodu so prepričani, da bodo z novim sistemom prihranili tako delodajalci, bolniki kot osebni zdravniki, ki letno predpišejo več kot 1,5 milijona bolniških listov. Če bi se, podarja Mlakarjeva, obisk v ambulantah zmanjšal za 5%, ker bolnikom ne bo treba po bolniški list, bi to pomenilo skoraj 80 tisoč obiskov v ambulantah, to pa je 8 do 9 ambulant družinske medicine, a ne? Zdravniki opozarjajo na težave s programsko opremo v obdobju uvajanja sistema, ki pa jih v sodelovanju z ZZS-jem in programskimi hišami odpravljajo. Iz sistema e-bolniški list so sicer izuzeti samozaposleni, kmetje zaposleni pri fizičnih osebah in tujih ustanovah ter verske ustanove.